mogoče, da bi izvršni odbor želel oziroma ustrajal pri državotvornem ministrstvu? Glede tega je moje stališče povsem preprosto. Izvršni odbor je soglasno podprl pričakovanja naše stranke, da bi dobili eno izmed državotvornih ministrstev, vendar sam tega sklepa nikoli nisem razumel kot možnost v izključitvenem smislu, v smislu apsolutnega pogoja. To je bilo izhodišče. Če se želja oziroma ta sklep ne more uresničiti, potem sem prepričan, da bi bilo prav, da bi stranka iskala nova izhodišča, nove poglede na dogovor in seveda našla na koncu pravi rezultat. Je pa še ena stvar, ki jo pri tem treba povedati, ko gre za ponudbe recimo gospodu Rezvanu ali meni za ministerski položaj, mi dva nisva predsednika stranke, mandatar pa želi predsednika naše stranke v vlado in nam se zdi zaradi tega izjemno pomembno, da to možnost apsolutno ima naš predsednik in dosedanji minister za obrambo in želimo, da bi se on v tem smislu tudi odločil in na ta način bi dosegli oboje. Dobili bi ministrstvo, ki je pisano na kožo našega programa in naših, bi rekel, prizadevanj v kakršnikoli koaliciji in hkrati pa bi v vladi bil tudi naš predsednik stranke, tako kot želi mandatar, ki je danes predlagan za izvolitev in mislimo, da je treba še vložiti določen napor, da se to tudi zgodi. Mislite, da ne vem, imate kakšne feedbacke iz baze stranke, a vam kaj zamerijo to, da naprimer v volilni kampanji ste najbolj socialno izpostavljali, zdaj pa tega ministrstva očitno pač predsednik ne želi prevzeti. A imate kaj signalov s terena, kaj pravijo ljudje? Glede tega je določeno stališče med ljudmi, da obrambno ministrstvo ali neko državotvorno ministrstvo ni tisto, kar nekako sodi k našim vsebinskim nalogam, ampak tega ni tako zelo veliko, da bi se lahko na to sklicevali. Gre bolj za razmislek v okviru zdrave pameti. Mi smo socialno naravnana stranka, mi imamo program, ki je tak, mi smo tisti, ki želimo nekaj narediti na tem področju in zaradi tega je več kot prozorno, da je za nas najbolj prikladno ministrstvo za delo, družine in socialne zadeve, ki pokriva interese vseh generacij, za kar se mi proklamiramo in prizadevamo, da bi storili nekaj zanje in da bi ohranili ta medgeneracijski sporazum in z tega vidika je pravzaprav povsem prirodno, da bi se sedaj lahko tako odločili in to ministrstvo tudi prevzeli.